sabe que ela sabe. Ja oblačno in medvino vreme imamo na tu za okolico s temperaturami od ničke do pravzaprav ničke do plus 13 stopinja. Po noči in zjutraj bo na Primorskem jadranskem pretežno oblačno, da bo še vedno jasno. Na severovzhodu bo pa ničke do plus 13 stopinja, v večji pa bo tiho do plus temperatura bodo od minus 7 do 9 stopinj. Jutro se bo oblačnost iz jugozahoda razširila tudi na osrednje Slovenijo, drugi pa bo večinoma še sončna vreme. Vinsove vinske zgodbe. Petek, 31. januarja, 20 ur, Barberina, vinske kulinarične reči, 16. sezona, Primoških vinske zgodbe, Grand Hotel Primos. Tokrat pa slabimo na Bled, na Mirovci in Romani Muskar. Rezervacije, nič dve, 74, 94, 506. Našem koncu je promet potoče, zaradi popodanske premike klinice pa je upočasnjen na mestnih obvoznicah in cestnih pogodijo iz mestnih središč.